Tako, spoštovane dame in gospode, kot smo napovedali, sledi en zelo resen videoblog, tudi kot odziv na to temo, da ima človeštvo črno na belem, čeprav je to itak jasno že več let, da je pred tem, da uniči planet. In kot smo videli, predvsem v teh naših kanalih in sferah druženja, se pravi v socialnih omrežjih, je to nekako završalo nekaj minut. Potem je bilo bolj pomembno, kdo se je uvrstil v finale Lige prvakov. Tako da to pove zadosti o tem, kam smo namenjeni kot skupnost. Preden pojasnim to, kar želim pojasniti v tem videu, povem, da sem se nekako leta 2010 pričel ukvarjati s temi projekti deteliranja starih mestnih jeder, ki so seveda zgrajena v tisti še značilni klasični arhitekturi, kot jo denimo vidimo tukaj. In ko sem primerjal, gledal, analiziral, sestavljal te projekte skupaj, sem opazil, da je prišlo do zelo očitnega preseka neke estetike, ki je bila nadomeščena s preprostostjo in tudi vulgarnostjo. Se pravi, do tega ni prišlo v nekem večletnem, večdesetletnem procesu, ampak ad hoc, se pravi, do tega obdobja tak, potem pa takoj tak. In to je zelo, zelo vidno, predvsem na pokopališčih. Nekoč so ljudi pokopavali dobesedno v templje, ki so si jih nekako oblikovali, se pravi, so cenili svoje življenje, vse to ali pa vse svojci so cenili življenje pokojnih, med tem, ko je potem nekako po letu 45 prišlo do kulture, ravna plošča, letnica in nekako pokopan in pozabljen. No, da pričnemo sedaj, kaj želim povedati tu na ptujskem primeru je, v kadru vidimo hišo, staro, klasično, z časa mesta Petav, se pravi pred obdobjem druge svetovne vojne in takoj nam pade v oči, da jo tukaj na pročelju krasi podoba boginje, se pravi ženske, pa niso bile v tem primeru vse le samo ženske, ampak hiše so bile praviloma okrešene z nekim obrazom oziroma podobo, kar je dajalo hišam seveda karakter in duh. Potem vidimo dalje mnogo okrasnih, zelo premišljenih estetskih elementov, ki arhitekturo dopolnjujejo oziroma jo zaokrožujejo v smiselno celoto. Če povemo nekako tako, kar po človeško osnovno, te hiše so bile čudovite že za opazovati. In, kar je zelo pomembno, vedno so pomembna vrata, tu vidimo, da je vključena tudi geometrija. Se pravi, hiša ima povsem očitno tudi spiritualno geometrijo. Konkretno geometrijsko telo, piramida, vzorci. Potem je tu dalje več elementov. Se pravi, dovršena estetika. In potem se obrnemo na drugo stran. In vidimo to grdosijo. In da je toliko bolj priročno za naš video, ima ta grdosija tudi letnico 1948, kot pravim, po drugi svetovni vojni, je v človeškem dojemanju sveta prišlo do enega radikalnega premika od težnje po estetiki do življenja vulgarnosti. In kaj se je dejansko takrat zgodilo? Zakaj večkrat svarimo, da še zdavnaj posledice druge svetovne vojne niso odpravljene? Nekako je danes, če malce preskoči moderno beseda nor, pa rečemo, joj, glej, svet je nor, pa nas to večina reče, pa reče nekateri, ja, hihi, svet je nor in tu se konča pač. Vemo, da je svet nor, vemo, da bomo ne nazadnje na njem vsi propadli, ampak dobro, to je to. No, če pogledamo z tega kadra, želel sem povedati, kaj se je zgodilo. Nacionalsocializem, ki je želel dejansko vzpostaviti povsem novi svet po svoji iskrivljeni, popačeni podobi, je seveda zelo pospešeno štartal na to, da najprej pobije vso inteligenco, kajti ko poglupiš narod, mu vzameš moč, mu vzameš odločevalce, mu vzameš potencialne voditelje, ki ga lahko popeljejo dejansko ven iz neke
godlje, v katero ga spraviš. Potem so seveda tudi po vojni sledile eksekucije inteligence, to sedaj ni več tabu tema. In prišlo je kar preprosto rečeno do tega, kar sedaj vidimo. Človeški um, ki je nekako v sebi takrat še nosil zavedanje glede estetike in skladno s tem etike, je dejansko postal degeneriran in je postal um vulgarnosti. Se pravi, če si čist realno priznamo, smo edina živa vrsta, ki dela aktivno na tem, da planetu niči ljudje. In to, da smo ljudje taki, nima vzroka nekje v naši, imenujemo to tako prakreaciji, se pravi v našem osnovnem bitu, ampak ima to svoje korenine in svoj vzrok v degeneraciji, ki smo si jo pa kot ljudje sami povzročili. In da ne bom preveč vlekel tega videa, nazorno sem pokazal, kakšen svet izgleda po nekem procesu, ki smo ga sami kot ljudje izvedli, to, kakšen je pa bil nekoč. Seveda ne trdim, da je nekoč bil svet idealen, pa pošten, pa pravičen, daleč od tega, ampak bistveno bolje stremel k tistemu, kar je pomembno za obstoj, razvoj in neko razumevanje, kaj sploh smo in kaj bi naj bili. Sedaj smo pa ravna stena, grde sive barve z vgrajenim oknom. In to nam jemlje moč, da kljub zavedanju, da se naš vlak pelje v absolutni propad, mi dalje papamo kokice, pa gledamo televizijo na tem vagonu, med tem, ko nam manjka sila, da bi po strojevodi rekli, čuj, da je ustaviti ta vlak, pa da mi malo preusmerimo tirnice. In vkolikor se ta neka katarza našega uma ne zgodi dejansko takoj, potem bo prepozno. In če še zaključim ta video z eno tako opasko, ki ni čist povsem neposredno vezana na to, ampak rezultira iz tega, ko človek pogleda mladino, razumevanje sveta, lete in tudi kaj je mladim všeč, pa malce pogleda tudi te forsirane influencerje in podobno, potem nas je lahko samo strah, kam vse to gre, mislim res. Delajmo na tem, da pridemo od vulgarnosti nazaj k estetiki in s tem k etiki.